Pozdravljeni. Marketing in prodaja sta nedvomno funkciji v podjetju, ki sta ključnega pomena za uspeh. In veliko krat je potrebno le tisto malo dodatnih veščin in tehnik, ki naredijo razliko, da v resnično uspehe. Vesel sem, da lahko že vrsto let sodelujem pri programu in zlasti cenim, da doba v svoje vrste vključuje tudi strokovnjake iz gospodarstva. Tako osebno že vrsto let vodim srednje podjetje in koučam ter svetujem, z največjim veseljem pa treniram tudi študente v okviru predmeta strategije in tehnike prodaje. Kot že samo ime pove, gre za izrazito praktično orientiran predmet, katerega namen je promocija proaktivnih tehnik z namenom, da lahko vplivate na druge, tako v naravni vplivanja osebne komunikacije, kot tudi množične komunikacije v okviru marketinga. Ker je uporabnost tehnik na prvem mestu, na dobi treniramo tehnike, ki jih lahko uporabite v vsakodnevnem življenju. Ne samo za vplivanje na druge ljudi, temveč predvsem tudi za ohranjanje mirnosti, motiviranosti sebe, svojih zaposlenih in bližnjih. In ker je prodaja praktično vse povsod, je zelo, zelo pomembno, da si želite vplivati na druge. Predstavljajte si, da se danes navdušite nad proaktivnimi komunikacijskimi tehnikami in se nam pridružite na magistrskem programu. Veselim se, da vas bom tudi enkrat morda osebno spoznal. Se vidimo!